Spoštovani gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Ja, ko smo bili majhni in če bi nekdo rekel, da bi lahko nastopali v cirkusu, verjetno bi bili nori od sreče. Namreč cirkusi v času moje mladosti so bili zelo redki. Ampak danes imajo ljubljanski otroci priložnost, da se učijo marsikatere veščine iz cirkusa, ne verjetno kakšnih trapezov ali kaj podobnega. Ampak tule imamo rekvizite, žongliranje, žogicami, skegli, pa najbrž še kaj drugega. In kdo jim to nudi? Ulična skalina kreativna skupina Fuskabo. In z nami v studiju sta dva prostovoljca. Ob meni je Andrej Pivk, univerzitetni diplomirani socialni delavec iz Žirov na Gorenjskem. Drugi naš gost pa prihaja kar iz Črne Gore, Zef Berišaj, ki je pa diplomirani menedžer v turizmu, študent podiplomskega študija turizma in seveda oba sta prostovoljca pri skali. Lepo, lepo pozdravljena. Živjo, torej ja, kot ste že rekli, delava na skali, kar je skalina, skala je mladinska ulična organizacija, ki se že zdaj 17 leto ukvarja z mladimi na ulici. Tako naše poslanstvo izhaja iz že dolga leta, no, se pravi, Don Bosco je ustanovitelj Salezijancev in Salezijanci so pred dobrimi 100 leti prišli v Slovenijo. In 15 let, se pravi, dobrih 15 let nazaj, se je tudi ta program Skala začel na Fužinah, na tem področju, kjer je bilo takrat veliko, veliko tega kriminala, veliko je bilo priseljencev, še zdaj je veliko priseljencev. In tam so takrat ti Salezijanci začeli aktivno se ukvarjati s temi mladimi. Dobesedno jih pobirati z ulice. Spomnim se, imeli so nek avtobusi, to se je že takrat govorilo, ne, kot nekaj zelo, zelo pozitivnega. Tako po moje najbolje, da predstavimo nepar dejavnosti, s katero se trenutno sedaj ukvarjamo, da boste dobili nekak res celoten oris, kaj se poleg žongliranja in teh cirkuških dejavnosti na skali še dogaja. No, recimo kaj. En najbolj prepoznaven medij je v bistvu skalen minibus veselja, s katerim prihajamo na Fužine trikrat na teden. To je torek, četrtek in petek v popoldanskih urah, kjer se mladi preprosto družijo ob spremstvu animatorjev, vzgojiteljev in moja nekak poanta je, bistvo tega je kvalitetno preživljanje prostega časa. So razne kuharske delavnice, ustvarjalne dejavnice, veliko športnih aktivnosti, ko predvsem gre res za sproščeno in usmerjeno druženje teh mladostnikov. Zef, kaj pa je vas najprej prineslo v Slovenijo in kaj vas je potem prineslo na skalo? Ja, pač pri meni je tako zanimiva in dolga pot. Ne? Pač dol tudi v Podgorici imajo Salezijanci, imajo mladinski center. In tako sem jaz sodeloval kot takrat, bil sem udeleženc, pa pa animator, na koncu mentor. In pa pa tisti Salezijanec, ki je vodil takrat mladinski center, Rudi Tisel, on je potem prevzel mladinski center v Celju, se vrnil nazaj. Jaz sem takrat šel, pa sem končal študij turizma. In potem pa, ne vem, prišel nekako spontano, me vabo na počitniški program, na poletni počitniški program, da bi prišel malo animirati, da bi pomagal. Pa sem rekel, pa sem veliko obveznost sem imel tudi dol, sem delal kot turistični vodnik. In takrat pa tudi tudi sezona. Pač jaz sem to njemu obljubil v zimskih časih, a ne v zimskem obdobju. Pa sem rekel, zdaj, ko sem ljubil, da pridem, pa bom prišel. Ne? In sem prišel in takrat pač sem bil zelo navdušen nad programom, nad mladimi, ne, pa tudi nad samim delom Salezijance, pa sem kar razmišljal tako, da bi bilo mogoče zanimivo, da pridem za kakšno leto, ne, da imam podaljšan to. Potem sem se zrodil nekako na kavi, tako sem samo zmenil, da bi prišel in prostovoljno na eno leto tako v Slovenijo ne, in delal v mladinskem centru. In od tu sem pač tako moja pot začela v Sloveniji, sem prišel z eno leto in tukaj sem že 4 leta. In očitno nič ne kaže, da bi šli nazaj, ne? Ja, tako, vsako leto podaljšujem. Pač tako, zelo lepo mi je kle, pač ljudi so mi zelo lepo sprejeli, tudi jaz tako, pač od samega začetka sem želel tudi jaz spoštovati ne, to okolje, celotno družbo, pa tudi kulturo in vse in jezik, pa sem rekel od samega začetka z mano govorite slovensko, ki se hočem čim hitro naučiti in zdaj so že rezultati kle. Ne. In seveda, če ne bi tukaj ostal, če mi bilo tako lepo. In pol pa Rudi se preselil na skalo. A ne? Potem je tudi povabil zraven, potem sem prišel še jaz na skalo in tako je ta ena moja pot iz Črne Gore, na kratko nepovedana,
da sem na skali. Na začetku sem bil tudi tako vključen v te dejavnosti kot minibus, mladinski center, sva, tudi vodim za eno gometno skupino, ki se srečamo enkrat na teden v telovadnici, pa imamo tudi enkrat na mesec sodelujemo v Salezijanski športni ligi. A ne? In tako, pač in pol smo se nekako usmerili v to smer, da bi tudi začel s tem, a ne? Pa v nadaljevanju bomo tudi povedali, ne, kako je to potekalo, Sveta. Kako so prišle te spobude. Ampak tako je eno na kratko ena takšna predstava, a ne? In tako je ena pot, kako sem jaz skle na skali in kako tudi sebe vidim v prihodnosti. Poglejte, nekaj me zanima, ali sta vidva recimo to žongliranje že prej obvladala, namreč to ni tako zelo preprosto, ali sta se sama naučila prednost, da začela učiti otroke? Tako, iskreno, jaz ti stvari nisem nič znal. A ne? Vse je prišlo to spontano in je prišlo od spodbudov, idejo in izzivov. Rad imam animacijo, ker tudi v Črnigori sem delal v enem hotelu kot animator in tako pač, rad imam animirati ljudi, tudi sem delal sem kot vodnik, imam rad delati s skupinami, pomagati, animirati, kakšne državna srečanja, ne, velike igre in tako naprej, kakšne tematske dogodki in pač tako najdel sem se v tem. To je tudi eno takšno področje, ki je veliko tudi izjemno za me, pa tako, začeli smo. Ne? Tudi po moje, tudi Andrej. Ali? Andrej, kaj pa vi? Ste se vi učili sproti ali ste že prej znali? Pri meni se je pa vse začelo v bistvu z eno stavo. Prijatelj je imel monocikl in mi je rekel, da če se bom v enem mesecu naučil z monociklom peljeti vsaj 100 metrov, mi časti pico. In tako sem se jaz potem začel učiti z monociklom. In dobil pico. Potem sem se pa začel tudi z ostalimi stvarmi, ker sem videl, da tukaj ni samo monocikl, ampak so še ostale stvari. Potem sem začel z žogicam, potem sem začel s kegli in s temi stvarmi sem potem tudi prišel na skalo. In tam sem bil eno leto, sem bil strokovni vodje minibusa Veselja in tam sem včasih prinesel tudi kakšne te stvari sabo in takrat se je tudi videlo, da ne mladostnike te stvari tudi malo zanimajo. Se pa tudi te stvari so se tudi že malo prej začele, ker so bile določene skupine, ko so jih povabili kot da so gostovali v Sloveniji, ker so imeli te cirkuške spretnosti, tako da so bili mladi že prej malo s temi stvarmi seznanjeni, so videli, kaj se vse da na tem področju narediti in tako smo potem videli, da je tudi osebni interes mladih se naučiti. In koliko imate zdaj mladih, recimo v tej skupini vaši, lahko rečemo cirkuški? Trenutno imamo enih 14 mladostnikov. Ki pridno vadijo, namreč pridno to je vadijo, treba ja, dobro seveda, delati seveda, in seveda, pridno delati. Ja. Ne? To ni za nekoga, ki bi rad znal v 5 minutah. Ne, to je zelo, zato tako malo. V ozadju se tudi bomo govorili, ne, cirkusna pedagogika. Gre tudi za ozadje. Ne? Pač, ja. Namreč to je zelo pomembno, ne? Mlade ja, motivirati seveda, za tako delo, seveda. Ki zahteva strajnost. Ja. Ker problem je dejansko, vse bi radi na hitro, instant, življenje, informacije v 2 stavkih, ja. Ne vem, vse takoj. Ja, mi kot tako nimamo cilj, da pač pridemo, ne, nastopamo in to je to. Mi želimo tudi, da publika sodeluje z nami. Ne? Tudi nekako tudi doskrat pred nastopom vodimo kakšne delavnice a ne? In tudi drugim dajemo te talente naprej, veselje naprej. Tudi mladostniki so v tem dobri, ne prepoznajo to odgovornost in oni tudi to znanje dajo naprej, drugim otrokom. Da, ja. In na ta način tudi v ozadju cirkusna pedagogika, ker vsi sodelujemo. In mladi se preko tega medija ne, tudi tako razvijajo a ne, na osebni ravni. Vi kot socialni delavec, to je verjetno zelo, zelo dobrodošlo. Kaj pravzaprav ti otroci razvijajo ob tem, ko recimo žonglirajo? Dajmo se ustaviti pri tem. Ali pa, ko se učijo voziti z monociklom, strajno pa padajo, pa ponovno poskusi, vedno znova, to je tisto, ko pravimo, ko padaš, pomembno je, da se pobereš. Ne? Tako. In mladi tukaj razvijajo svoje sposobnosti na vsaj 3 področjih, se pravi na mentalnem, se pravi na njihovem kognitivnem razmišljajočem načinu, pozna se njim, da ne predujejo tudi v šoli, da nem se lažje učijo, ker preko tega se tudi aktivirajo ja, določene celice v možganih. Potem zelo, zelo veliko napredujejo na fizičnem področju, se pravi krepijo telesne moči, krepijo svojo koncentracijo, ravnotežje, in pa seveda tudi na socialnem področju, se pravi, veliko stvari kombiniramo, se povezujejo s publiko, se kombinirajo med sabo, si podajamo kegle, se podajamo žogice, veliko je na zaupanju, na medsebojnem delu, na gradni skupine, na tem, da se spodbujamo med sabo. Tako je res biti del ene skupine.
nastopanje, najbrž je to zelo pomembno, kajti take stvari, če jih vadiš samo zase, ne da bi se nekomu pokazal, potem, ko dobiš aplavz, ko ti nekdo da priznanje, uspešen si, uspel si, mislim, da je to nekaj krasnega. Pravzaprav je to velika motivacija za otroke. Ja, zelo velika motivacija. Se pravi, nastope imate redno? Ja, mi smo, tako, če naredimo analizo z lanskim letom, mi smo lansko leto imeli okrog 10 nastopov. In to, tako bi rekel, niso bili tako pač mehni nastopi, so bili kar veliki. Začeli smo seveda z mehnimi od naše premjere na novoletni zabavi, ko smo jaz za skalo in potem smo naprej. Potem so nas povabili, ko so slišali malo, da imamo eno takšno skupino kreativno, ki rad nastopa, ki rad pokazuje in deli veselje naprej, pa tudi talente, smo bili tudi uspešni nastopati in iti v gostovanje nekje druge veselje, smo šli tudi na Dunaju, ne? Naši tri mladostniki so izrazili eno željo, to smo, mi smo jih podprli na Sloveniji ima talent. Na primer, ne, so še tudi njih tri so rekli, mi zdaj gremo na Slovenijo ima talent, smo rekli, okay, gremo, a ne, mi bomo dali podporo in vse, kaj je možno s tem. A to zdaj se obeta? Ja, ne, bili so bili, lansko leto so bili, ja. Tako da tako, veliko dobijo in te izkušnje, tu z njim veliko pomaga v življenju. Priti pred publiko, nastopati, na začetku so bi, ko bi rekel, tako skeptiči, je bilo malo strahu, malo tako potegnjeno, ampak zdaj so navajeni na to. In gledaj, to je tudi bil naš namen, da je malo pred publiko, ne, med javnim nastopanjem, ne, da malo dobijo to nekako samopouzdanje, da dobijo malo, da so res prepričani, da to, kaj delajo, je to nekaj. Koliko so pa stari ti otroci, ki jih pravzaprav vključujete v to vašo fuskabo, se imenuje ta fuskabo? Zakaj ime fuskabo? Fuskabo, v bistvu, to sva z Zefom sva študirala, kako bi dala ime tej naši skupini. Dolgo, dolgo. In sva naredila plakat, pa sva pisala vse stvari, ki bih rada vključila v samo kratico. In sva pol prišla do temga, da bi rada združila stvari in področje, s katerim se ukvarja skala kot organizacija. In se pravi, v bistvu sestavljenka treh besed, fu kot fužine, ska kot skala kot naša organizacija, pa bo kot Don Bosco, ki je pa ustanovitelj Salezijancev. Tako in pa tako pride fuskabo in se tudi tako sliš nekako tako zanimivo. Umetniško mogoče malo. Ja, lepo se sliši. No, starostna struktura, tisto vprašanje je. Starostna struktura mladostnikov je pa nekje osnovna šola. S tem smo začeli, vendar smo videli, da je veliko krat je malo premladi, so še, če so prvi, drug razred, tako da smo nekako letos rekli, da bi se mogoče malo od četrtega, petega razreda naprej, ker je tudi veliko lažje jih je motivirati, veliko lažje jih je spodbujati, če so že malo bolj večji, kot pa če so res tisto skor kot vrtec, smo še potem že tam in jih je težko loviti po celi organizaciji, glede na to, da sva dva, pa še kak prostovoljec pride kdaj, tako da, ker je veliko individualnega dela, pri tem je res veliko individualnega dela. Ker moramo slediti vsem naprej vsakemu mladostnika. Ja, in moraš se posvetiti vsakemu, ne? Seveda. Ne pa, da pravzaprav se z nekom ukvarjaš, ki je morda najbolj problematičen, ne? In večkaj se zgodi, da pač ni dovolj, da smo samo mi dva klepa, tudi prostovoljka, ampak tako, uspeva se skupaj. Nekdo zna malo več in potem tisti, a ne, mladostnik, ki zna malo več, pokazuje drugome, a ne? In tako si nekaj pomagamo, a ne? In vidva se verjetno sproti učita novih veščin. Ja, tudi. Ker tudi je zelo pomembno. No, kaj pa recimo vi pridobite s tem? Zdaj me pa zanima, kaj vidva pridobite s tem, ko se pravzaprav ukvarjate z otroki in s cirkuškimi veščinami. Ja, tudi isto kot oni, kot mladostniki. To je tudi fajn, da oni vidijo, da smo tudi v njihovi raven. Ko smo na treningu, ko nastopimo, smo skupaj z njimi in skupaj sodelujemo. In to je fajn, da nas oni vidijo tudi takšne, ko smo. Tudi osebno jaz veliko dobim pri animaciji, ker pač to sem rekel, animacija mi krija in pač to imam rad delati in to za naprej, za življenjske izkušnje mi ful pomaga. Ker potem vidiš, vse nekako to lahko uporabiš v drugih področjih. Vse nekako se povezujejo. Mi začnemo nastopati, pa dobimo kakšne nove ideje. In iz te ideje potem je ratilo, da bomo mogoče marca ali aprila imeli en mednarodni projekt, ki bomo usposabili tudi mladinske centre iz Hrvaške, iz Bosne, iz Podgorice, iz Črne gore, pa tudi iz Srbije. Gliho o tem, o razvijanju, a ne ulične kreativnosti v smislu cirkusne pedagogike naprej. Tako da se nekako povezuje med sabo. Andrej, kaj pa kot socialni delavec? Tudi zelo veliko, ker se mi zdi, da velika je nezaposljivost socialnih delavcev. In kukar imaš ti kot socialni delavce še eno področje, ki ga tudi obvladaš in ga skušaš povezati s socialnim delom,
ti to zelo koristi. In tudi meni je zelo pomembno osebno, da sem v fizični kondiciji. Se pravi. In če hočeš ti žonglirati, osvajati te različne spretnosti, moraš biti tudi v dobri fizični kondiciji in jo ohranjati. Težko je, če ti žongliraš ne, 4 žogicami eno minuto, že čutiš tudi malo mišice zraven, tako da je to zelo za to dobro. Pa še eno stvar bi omenil, ta cirkuška pedagogika. Aha. Prav to je Špela Rasputnik iz pedagoške fakultete, je napisala tudi knjigo z istim naslovom in kar se meni zdi zelo pomembno pri tem, pri opazovanju napredka mladostnika, je postopnost napredovanja. Se pravi, ne tako, da daš mladostniku in mu pokažeš, aha, s 3 žogici žongliraj, tole gre pa približno takole, ampak najprej z eno žogico ga pohvališ, poglej, dober ti gre, super ti gre, 2 žogice, različne vaje z 2 žogicama, tako da dobi potrditev na vsakem malem koraku, ne da vidi cilj, ne vem kako daleč, se veste, ne, in pot potem, se začne z enim tako. Korakom, da in prideš. In če ni vmes spodbud, težko to, pravzaprav to je najbolj kritična faza pri mladostniku, ker žogice padajo na tla, ne, in ti moraš spod pobirati, pa spet začeti, pa tudi z monocikli. Mi imamo skoraj vsi, znajo monocikle pelati v naši skupini. Aha. In na začetku, pa z monocikli, ki padaš, padeš se, pa to, ampak ustrajaš, ne, ustrajaš. In to je to počasen napredek je, ki ga seveda moramo med vas slediti, moramo mu pomagati, ga motivirati in počasi delamo korak po korak, on vidi iz tega, ja, že nekaj znam, ne, to, kaj sem naredil, ni bilo, bi rekel, brez veze, ne, je bilo nekaj, ne, se vidi nekaj učinek tega. Poglejte, omenili ste, da ste gostovali na Dunaju, ali tudi tam obstaja kakšna taka skupina, ne vem, ulična, cirkuška ali kaj podobnega, so taki projekti že tudi drugje po Evropi? Ja, to je, tam je ena skupina Cirkus Giovanni, ki so prišli lansko leto k nam v Slovenijo, in so imeli cirkuško predstavo po določenih področjih v Sloveniji in od njih smo potem tudi res dobili ta zagon, da smo dejansko res začeli ustanoviti, da smo res naredili svojo skupino in smo že takrat lansko leto avgusta rekli, mi pa pridemo k vam, mi bomo začeli s to skupino in potem smo res, so nas povabili, smo prišli na njihovo četrto obletnico. In smo pa imeli tam tudi en nastop in je bil res lepa izkušnja za otroke, za mladostnike, skupno potovanje, skupno spanje tam, videti kako drugi. Oni so pa študenti, ne? Oni so študenti in oni bojo tudi, so slišali, da smo mi naredili, da imamo en rezultat, da smo uspešni v tem področju in oni so rekli, daj, mogoče boste tudi vi kaj animirali naše mladostniki, da bomo začeli z mladostniki tudi to. Mladostniki, ko naši nastopajo, s kakšen drugi zdaj želijo, da bi tudi želel, ker vidi, da je možno to, da tudi nekdo takšen nauči te spretnosti. Je pa želja tudi tako ideja, prva ideja, prvobitna ideja je bila tudi iz tega, ker mi smo pred 2 leti tudi ugostili eno skupino, cirkusno skupino iz Romunije, Fundacija Parada. In mi smo tudi učlanjeni mednarodni mreži Dinamo, mreža uličnih delavcev po celem svetu, in potem iz tega tudi ratala spobuda, ki smo bili tudi udeleženi ene konference in prišla spobuda, da bi oni prišli k nam. In to so mladostniki, ki dejansko, pač tam je veliko mladostnikov, ki na ulici, a ne, posebno v mestu, a ne, v glavnem mestu, in oni so dejansko, te mladostnike, so tudi obstajali filmi, ki so iz kanalizacije vlekli, a ne, ki so živeli. Ja, pa so iz tega tudi i cirkusni pedagogi nekaj naredili. In gledaj, ti mladostniki so prišli v Slovenijo. In jaz sem bil vodja tega projekta. Aha. In oni so tudi mi smo gostovali po raznih oratorijih, tako počitniški programi so bili zelo navdušeni nad njimi, pa smo rekli, tako, to so tudi bila ideja, ja, mi tega nimamo kle, da bi nekaj začeli delati na tem področju, ker mladinski centri, sredinski mladinski centri nimajo takšno vrsto animacije oziroma takšno vrsto, ne, tako, ene tak cirkus oziroma kreativno skupino, ki bi bila sposobna nastopati pred drugimi, animirati publiko. In to so te neke dva pomembna projekta, ki so bila zelo uspešna prej, da smo rekli, ja, bomo tudi mi začeli v tej smeri. Tako da imamo konkretne izkušnje. V bistvu izkušnje in zglede, ne? Ja, poglejte, še nekaj me zanima. Recimo, glede na to, da se je tukaj kar precej veščin treba učiti in naučiti. Tukaj le, kot vidim, imate hodulje, potem palica za vrtenje, obroči za žongliranje, hoja po vrvi, to pa je že kar nekaj. Kegli za žongliranje, monocikl, baloni za oblikovanje živali, kitajski krožnik. Ampak cirkusa brez klovnov ni. Imate tudi kakšnega klovna ali pa kakšnega čarovnika.
Ali se to tudi da naučiti, ali tukaj pa vendarle mora biti nek naravni talent, nekdo, ki je pač, že rečemo, klovn po naravi? Ja, očitno so se narobe oblekla zdaj. Ja. Ste rekli, da lahko prideva v kavbojka. Ja, to je neka stvar, ki pride iz tebe ven, to definitivno. Tako imamo pa tudi, no, smo si celotno kostumografijo naredili tudi, imamo eno super šiviljo Sonjo, ki je nam se šila kostume, tako da imamo potem enake kostume za vsakega mladostnika, tako da potem tudi s tem vizualno narediš predstavo lepo, in se oblečeš in je... V klovna. Že sama obleka in se oblečeš v klovna, kaj sta vidva klovna? Ja, to, mi pa odrasla sva in mi so voditelja in animirava potem midva, ne? Mladostniki so tudi zraven in tudi pomaga oblikuje nastop in sodelujejo, ne? Ampak tako, da malo animiraš publiko, dobiš malo zagona, ne, tudi mladostnikov pa publike smo mi dva tako malo bolj odgovorni za to. Ne. Kaj pa recimo rekviziti? Sej to tudi ni tako poceni. Ja. Imeli smo zelo srečo, da smo na razpisu dobili sredstvo za to. Tega se je pa tudi sam projekt lahko res začel, da smo te stvari lahko kupili. Ker brez tega, brez monociklov, brez rekvizitov, pravzaprav od prostora naprej po zimi tudi ne morete na ulici vaditi, tudi živ ravno tako ne. S tem so res hvaležna tudi župniji Kodeljevo, ker smo imamo zdaj treninge enkrat na teden v njihovi dvorani. Tako in skali za podporo te dejavnosti. Tako da res te rekviziti niso poceni, in tudi gre se za vzgojo mladostnikov k tem, da skrbijo za rekvizite, tudi posojamo jih njim na dom, se pravi so zadolženi za to, da potem rekvizite prinesejo nazaj, da jih tudi vzdržujejo, da jih potem na koncu tudi pospravijo. Gre tudi za eno red in disciplino, ki je tudi zelo pomembna pri vzgoju mladostnika. Zlasti pri razpuščenih mladostnikih, na vse zadnje, vi ne pobirate otrok iz nekih recimo zelo urejenih družin. Kaj pa sodelovanje staršev? Tu smo, ko bi rekel, zelo uspešni, zelo močni. Mi dva od samega začetka tako imamo kot pogoj, da moramo imeti dober stik starši, dobro podporo starši in na tem ustrajamo med celim letom. Če se mladostnik želi priključiti na našo skupino, ta pogoj je prvo, da mora imeti uspeh v šoli, ne, da mora poskrbeti, da ima uspeh v šoli, drugo pa, da z nami ima reden stik starši, ne, podporo. In zaradi tega je tudi ta skupina zelo uspešna v lanskem letu, ker smo mi imeli zelo dobro podporo strani staršev. Starši so bili posodno naši nastopiti, so nas ljudi, so nam pomaga. Pa tudi so tako, smo z njimi tudi, ne govorimo zdaj, da smo zdaj uradno služba je služba, ampak smo van službe tudi z njimi komuniciramo, debatiramo, pa tudi tu z njimi imamo evalvacijo. In vidimo, kje so ki uspehi, kaj se da popraviti. Ne nazadne tudi, kako otrok to doma doživlja, ne? Seveda, ker kaj prinese domov, doma pove, mogoče joka, mogoče se jezi. Seveda, ker trenirati po moje 4 ure na teden ni dovolj, ti imaš tudi doma vaditi. In to je bil uspeh. Potem imajo tudi osebne dnevnike, ki tudi pišejo, kdaj so trenira, pa popis staršev, ne? In na ta način tudi komunikacija staršev je bolj uspešna in se vidi, a je mladostnik v redu, a napreduje, kje so težave, kaj se treba popraviti. In zato je ta skupina, bi rekel, zelo uspešna in v tem letu smo dobili toliko pozitivni rezultatov in eno od tih uspehov je seveda ta podpora staršev, ne? Odnos starši. Kdo pa se lahko vključi v skupino? Vabljeno so v bistvu vsi mladostniki na območju Ljubljane. Se pravi, ne samo s Fužin? Ne samo s Fužin, je pa pogojno. Vedno je tako, smo se zadali, da ko pride mladostnik, da se pogovorimo s staršem, se pogovorimo z mladostnikom in v začetku ima en mesečno poskusno dobo. Da vidimo, da redno prihaja, da se pomembno tudi, da se ujame s skupino. Tako da je tak eno obdobje, ki je na poskusu in tudi sam ve in se potem po tej določeni poskusni dobi, odločimo se, ponovno usedemo in seveda ga potem sprejmemo. Tudi starši, pogovor, pa tudi rekvizite v tem času, vzame rekvizite, vadi, to je kot član naše skupine, pa povedimo. Da pokaže interes, da pokaže, da se bo učil, da ima motivacijo za to. Veste, nekaj mi hodi na misel, pravzaprav v Venecueli, če se ne motim, so pravzaprav na državne stroške otroke vključili v glasbo. Orkestri, otroci igrajo inštrumente, ustvarjajo se orkestri teh otrok in tako naprej. Pravzaprav, zakaj pa ne bi te cirkuške dejavnosti se začele razširjati po Sloveniji? Pravzaprav tale, kako bi rekla, to zrno, ki je pognalo iz nekih plodnih tal, očitno, že kar dober plod daje. Draga fanta, čim več uspeha vama, vaši skupini Fuskabo, čim več podmladka,
ki bo potem pomagal poučevati še druge otroke. In na vse zadnje, zakaj pa ne bi Slovenija slovela potem, da otroci žonglirajo, da otroci vozijo monocikle, da otroci ne nazadnje so čarovniki, čarajo in klovni, veselja in radosti ni nikoli premalo. Tako. Hvala lepa. Tudi hvala lepo za vabilo in upam, da se bomo še kdaj videli. Tako, mogoče pridemo kdaj z mladostniki. Tako. Hvala. Tako.